smeni važuje številka 308. Branko Tucman. Fiat 600K. Kad mu vidi na ovu stranu gledamo. E na uzniki, ki je dosegao čase, so še krkrat koji priši kod tisti iz prve vožnje. Bomo videli, ali je še kaj rezerve, še za tisto prvi vožnja. Največ, najboljša pa časa, vse bo ste štila, najslabši čas pa se bodi tudi odbijega. In potem, na tem, na tega podlagi, določijo tudi tiste najboljše voznike na današnjem 15. turističnem avtoslalomu. No, na štartu pa je pripravljen voznik, ki je prvo vožnjo pripeljal skoraj najhitreje. Bil je drugi po času. To je Mihael Tupinger z avtomobilom Fiat Uno. Čas 2 minuti 00:14.